Pozdravljeni. Video predstavitev je prvenstveno namenjena študentom veterine in služi kot teoretična priprava pred praktičnim izvajanjem carskih rezov pri drobnici. Poleg tega je namenjena tudi kolegom praktikom, ki bodo z njo lahko obnovili in eventualno tudi nadgradili svoje znanje z področja reprodukcijske kirurgije. Naj poudarim, da je izvedba teh posegov izredno pomembna za zagotavljanje ustrezne usposobljenosti študentov veterinarske medicine in da smo pri njihovem izvajanju sledili strogim pravilom zagotavljanja varnosti in dobrobiti živali. Glukokortikoide, ki omogočijo končno dozoretje plodu, apliciramo le, če carski rez izvajamo v visoki brejosti pred pričetkom prve faze poroda, na primer v primeru gravidnostne toksemije, poškodb matere in podobno. Ukolikor se je porod že pričel po naravni poti, glukokortikoidov ni potrebno aplicirati. V času posega in določen čas po njem poskrbimo za ustrezno protimikrobno in protibolečinsko zaščito živali. Pred pričetkom posega ovco najprej pomirimo z intramuskularno aplikacijo oksilazina. Globoko anestezijo pa dosežemo z intravensko aplikacijo ketamina. Ketamin lahko po potrebi večkrat ponovimo. Z uporabo lokalnega anestetika lahko močno znižamo globino splošne anestezije, kar ugodno vpliva na vitalnost plodu. Oksitocin, ki povzroči intenzivnejše krčenje stene maternice, apliciramo šele po izvleku plodov in zaprtju rane v maternici. Napakam pri uporabi zdravil se lahko izognemo s skrbnim vodenjem protokolov in ustreznim označevanjem brisk. Pred posegom opravimo skrben klinični pregled živali. V primeru večjih odstopanj lahko prilagodimo vrsto oziroma način anestezije in s tem izboljšamo možnost preživetja ovce in plodov. Stavitev intravenske kanile zmanjša število bolečih vbodov v ziglo. Poleg tega pa omogoča enostavnejše in zanesljivejše vzdrževanje splošne anestezije. Volno na vratu najprej ostrižemo, kožo obrijemo in razkužimo. Kanilo vstavimo v veno jugularis. S pritiskom na veno jugularis preverimo, ali je kanila v žili. Kanilo fiksiramo s postavitvijo dveh šivov. Nit za fiksacijo kanile lahko napeljemo v pomoči injekcijske igle. Za napeljavo niti pa lahko uporabimo tudi kirurško iglo.
Operacijsko polje najprej ostrižemo in obrijemo. Operacijsko polje nato očistimo z razkužilnim milom in speremo s tekočo vodo. V nekaterih primerih, zlasti pri govedu, je dostop do maternice lažji z uporabo tako imenovanega poševnega reza. Pri ovcah pa se kljub temu v večini primerov poslužujemo povsem vertikalnega reza in sicer nekoliko kaudalno in ventralno v levi lakotnici. Intravenska aplikacija, posebej anestetikov, je ob uporabi kanile zelo enostavna. Sedirani živali smo aplicirali ketamin, ki je povzročil zelo hiter nastop splošne anestezije. Ovco prestavimo na mizo. Noge, ki predstavljajo bolj onesnaženi del telesa, zaščitimo s polivinilastimi rokavi in jih privežemo za mizo. Oseba, ki je zadolžena za vzdrževanje anestezije, naj bo ves čas prisotna ob ovci. Očiščeno operacijsko polje razkužimo z ustreznim razkužilom. Prvi potek s tamponom naredimo nad mestom reza, ki smo ga označili že pri stoječi živali. Nato v koncentričnih krogih nadaljujemo proti zunanjemu delu. Na označeno mesto reza, in sicer tako v podkožje kot muskulaturo, apliciramo lokalni anestetik. Sledi zaključno razkuževanje pred pričetkom kirurškega posega. Celotno operacijsko polje, z izjemo mesta reza, prekrijemo s sterilnimi kompresami.